Sem Matija Črv. Ko sem začel z delom na tem oddelku, sem bil odgovoren za konstrukcijo različnih črpalnih sistemov in njihovo validacijo. Kot konstrukter sem sodeloval tudi na projektu LiquiShot. V zadnjem času pa sem odgovoren za razvoj proizvodnega procesa za ta izdelek in koordinacijo proizvodnih aktivnosti. Sem Gregor Mišmaš in sem zaposlen v Kolektor Mobility na razvojnem oddelku kot črpalk. Odgovoren sem za validacijo karakteristik, ki so vezane na hrup in vibracije. Deloma se ukvarjam tudi s konstrukcijo ter mehanskimi in termičnimi simulacijami na področju core tehnologije. Oddelek core črpalk je del podjetja Kolektor Mobility, ki zaposluje več kot 1500 ljudi po Sloveniji in tujini. V Kolektor Mobility se ukvarjamo z razvojem in proizvodnjo komponent in sistemov na področju mobilnosti. Naš glavni izdelek je pršilka LiquiShot, ki je namenjena končnim uporabnikom. Gre za baterijsko tlačno pršilko, ki je bila v celoti razvita in izdelana v našem podjetju. S projektom smo začeli začetek leta 2020 in po iteracijah prototipov hitro prišli do serijske izvedbe. V teh fazah smo si veliko pomagali tudi z 3D tiskom. V fazi razvoja smo veliko sodelovali z uporabniki z terena, ki so pomagali s testiranjem in definiranjem ključnih karakteristik izdelka. Maja letos pa smo začeli serijsko proizvodnjo in prodajo izdelka. Programsko opremo Creo uporabljamo za konstruiranje vseh komponent izdelka, kot tudi za konstruiranje proizvodne opreme, kot so orodja za brizganje in različne testne naprave. Creo uporabljamo na nivoju celotnega podjetja Kolektor. V primeru LiquiShota smo črpalko z elektroniko nadgradili še z ergonomsko oblikovanim ohišjem. Pri tem smo uporabili modeliranje prostih površin v Creu. Razvili smo tudi inovativen in robusten ventilski sistem, napravo pa nadgradili z profesionalno 18-voltno baterijo. Pršilka ima kar nekaj edinstvenih karakteristik, ki jih pri drugih produktih ne zasledimo. Ima dva načina delovanja, recimo črpanje iz vedra ali reke do višine nekih 3 metrov ali priklop na vodovodni sistem, omogoča pa tudi dinamično regulacijo pretoka in tlaka. Uporabna je na številnih področjih, kot so nautika, splošna industrija, različnih segmentih športa in v kmetijstvu. Glavne komponente črpalke so proizvedene iz dimenzijsko, temperaturno in kemijsko stabilnega polimernega materiala. Črpalko poganja brezkrtačni motor, za samoregulacijo pa skrbi napredna elektronika. Celoten sestav črpalke je izjemno kompakten, saj na zelo majhni dimenziji doseže do 25 barov in 200 litrov pretoka na minuto. Pri razvoju pršilke je znotraj podjetja Kolektor sodelovalo okrog 10 ljudi na različnih področjih. Pri procesu so sodelovala tudi različna podjetja iz Slovenije, ki prav tako uporabljajo programsko opremo Creo, kar precej olajša izmenjavo modelov, tako da vsega skupaj je na projektu sodelovalo okrog 50 ljudi. Za konstruiranje uporabljamo Creo programsko opremo, za naprednejše mehanske, termične in CFD simulacije pa uporabljamo ANSYS. Znotraj Creo uporabljamo funkcionalnosti modelirnika, torej Part, Assembly in Drawing, občasno pa se poslužujemo tudi modula za osnovne simulacije. Za upravljanje z verzijami izdelka in sodelovanje med oddelki uporabljamo PLM sistem Windchill. Po 2 letih razvoja izdelka se je Windchill izkazal kot ključen programski člen, saj nam omogoča pregled sprememb, sodelovanje z drugimi oddelki, ki uporabljajo Creo, ter enostaven pregled modelov, montaži in delavnici. Usposobljenost za uporabo programov Creo in Windchill se mi zdi ključno pri našem delu. S tem lahko ideje uresničimo takrat, ko nastanejo, in pri tem uporabljamo različne funkcionalnosti, ki jih ta dva programa omogočata. Veliko pomoč so nam tečaji, ki jih se poslužimo, ko pridejo nova verzija ali pa ko želimo uporabiti neko funkcionalnost, ki jo do sedaj še nismo uporabljali, ampak se nam zdi, da bi nam pomagala pri razvoju.